Živjo. Trenutno poteka 28-urni maraton, jaz nisem na mestnem trgu, sem pa v Škofji Loki. Božiček včasih pride prej in danes je tak pravi dan, da dve deklici dobita darili, ki sta si jih močno želeli. Punčke nič ne vejo. Jaz pričakujem res ogromno ene sreče, enega otroškega veselja, kar je prav, kar si zaslužim. Živjo! A gremo noter, pritomite, da se ne boste prehladile. Jaz imam za vas dve posebni deli. Pa ni še bil Božič, a ne da da ne? Ne. Ampak Božiček je letos naredil eno izjemo. In je prišel do mene in je rekel, da si dve punčki v Škofji Loki zaslužila darili prej. Pa a veste, da je prinesel točno tisto, kar si vi dve najbolj želite? Jedino! A boš probala? Bova dale, da bova odprla, vse bova odprla. Ja, tako. Bo ne...